Glavar je trdno stal za dejstvom, da mora biti knjiga napisana v slovenskem jeziku, kar pa ni bilo pogodu takratnim oblastim, tako da se je izdaja njegove čebelarske knjige precej zamaknila. Glavar je tukaj, ko je prišel ustanov, tudi na tem mestu je bila ustanovljena prva čebelarska šola. In prvi učbenik, ki ga je Janša pisal v nekih odstavkih, je tudi Glavar dopolnil tisto leto. Tudi v njegovi čebelarski šoli se govori izključno slovenski jezik. Mašo mi ga spomin je daroval stolni prošt Jožef Lap. Peter Pavel Glavar gotovo močno odmeva in bo odmeval. In je prav, da so bile tudi že takrat izdane knjige, kar so takrat snovali in kar so takrat se trudili in matrali, ker so mislili tudi za prihodnje rodove. Čebelarstvo pa se je vsem tem času močno spremenilo in danes ne preživlja najlepšega obdobja. Noben soseda ne pozna, vsak bi rad preživel, za čim manj denarja, čim več naredil, čim več zaslužil in noben večnega. In tudi čebele so to precej ogrožene, ker vsak dela po svoje, ne vidi soseda. Niso žite. Vedno manj mladih se ukvarja s čebelarstvom iz preprostega dejstva, da v tem ni pravega zaslužka, stroški pa so veliki.